Nečke dosti. Slovenski mediji, bom rekla, so postali za mene zelo neprijazni, sploh televizija. Medtem ko dnevno časopisje, pa ravno zaradi te bombastičnosti, našada več ne spremljam. Tako da nimam preveč lepega mnenja, na žalost. Nečke dosti, ker jih ne gledam. Potrata časa, preveč negativnosti. Problem slovenskih medijev je v tem, da so preveč pod vplivom velikih podjetij oziroma državnih podjetij države. Ja, ne spremljam toliko poročil pa tega, sem pač mislim, da so v redu, da ni lihkej preveč političnega vplivanja. Sam vem, da so, sam se mi pa zdi, da je normalno nekako, sej, kako vse posod.